zjutraj imam najrajši požirk dobre kave in pa vožnjo z enim fajn avtom. In tukaj za mano je ena čist sveža zadeva v Sloveniji. Opel Slovenija me je povabil na predstavitev čist nove Opel Moke in sam poglejte si tole kuliso. Tale barna kombinacija avta kar vzklika po pomladi, tako kot tale zelen travnik, pa rumene rožce, pa še ptički žvižgajo v ozadju. Perfektno. Moram priznati, da na fotografijah se mi spreden del ni zdel preveč posrečen, ampak takole v živo imajo pa te linije čist drugačen smisel. Seveda najdemo tudi nove IntelliLux polne LED žaromete, pa tale maska tukaj je zapolnjena v tem primeru, ko gre za električno moko, pa zanimivo mi je tudi, da se tale črna nadaljuje tudi na del sprednjega odbijača. Iz stranskega profila hitro opazimo, da gre za tazga malo bolj športnega križanca in k temu pripomore tudi tale kromirana linija tukaj po strehi, ki se začne spuščati nekoliko prej kot pa sama streha. Pa seveda tudi lična 18-palčna platišča in pa plastične obrobe praktično po celi dolžini avtomobila. Na zadnjem delu pa take zelo elegantne LED luči, napis Moka je zdaj razpotegnen čez celoten prtljažnik in pa tudi difuzor je tak kar športen v dveh barnih kombinacijah. Pa na hitrca si bomo pogledali še prtljažnik. Tukaj imamo set za polnjenje in pa seveda tudi dvojno dno, tako da se tudi tukaj spodaj skriva še nekaj prostora. Na hitr pogledamo še zadnji del notranjosti. Tukaj imamo oba sedeža sprednja nastavljena, tako da se jaz dobro počutim spredaj in verjemte mi, tukaj je prostora dovolj tudi zadaj. Tamle na sredini opazimo še dva USB polnilca in pa na sredini se izvleče tudi naslon za roke. No, takole zgleda pa v notranjosti. Še najbolj poznana zadeva je tale volan, ki ga poznamo tudi iz drugih Oplovih modelov, potem pa je tukaj povsem nova instrumentalna plošča. Na tele strani, tele osnovne stvari, se pravi radio, navigacija, Apple CarPlay, tukaj spodaj imamo tudi brezžično polnjenje telefona, tukaj konzola za upravljanje menjalnika, se pravi prestava naprej, prestava nazaj in pa vozni profili tukaj. Tukaj imamo še avtomatsko parkiranje, lane assist in stale asistenčne sisteme. Nov pa je tudi tale del tukaj. Izredno velik zaslon, kjer so prikazane vse informacije, v tem primeru električne moke, se pravi o dosegu, o uporabi samega elektromotorja, seveda tudi rekuperativno zaviranje. Na tele strani lične obloge. Iz zelo mehke alkantare, tukaj imamo neke vzorce karbona in v celoti se mi zdi kabina izredno lepa. Tudi sedeži pridejo pri tem paketu opreme iz dveh različnih materialov, se pravi obroba je iz usnja, sredinski del pa iz alkantare, tako da malo bolj prime, pa seveda tudi v dvobarni kombinaciji, tukaj imamo malenkost bele in pa beli šivi, pa seveda črna. Pa da še malo bolj podrobno pogledamo tale sredinski greben, tukaj imamo ogromno tele črne plastike, ki bo sicer vzela kar nekaj prsnih odtisov pa prahu, ampak sam izgled je pa meni izredno všeč. Tale klasičen del mi je pa zelo všeč, da so ohranili fizične gumbe za kontroliranje klimatske naprave in pa tukaj na tej strani še tipka za zagon. Pa seveda je avto opremljen z ogromno enih asistenčnih sistemov, se pravi nadzor prometa spredaj, parkirna kamera, tudi z ptiče perspektive zadaj se da pogledati, pa seveda radarski tempomat, lane assist, blind spot assist, pa še bi lahko našteval. Tudi motorna paleta je kar razširjena pri tele Moki, tale električna ima 100 kW motor in pa baterijo, ki ima kapaciteto 50 kWh, to pa zadostuje za 337 km po VLTP-ju. Zdaj pa, tukaj so še bencinski motori, se pravi 1,2-litrski bencinski motor 100 in pa 130 konji, 130 konjski pride tudi na voljo z 8-stopenskim avtomatskim menjalnikom in pa še 1,5-litrski dizelski motor 110 konji. Pri paketih opreme pa lahko zbirate med Edition, Elegance, GS Line in pa Ultimate, pa seveda kopico dodatne opreme, tako da tega malčka lahko napolnete z vsemi dodatki, ki si jih zaželite. Zdaj pa je čas, da se zapeljem do mojega naslednjega cilja. Tukaj tale ročica oziroma zadeva, ki sploh ni več ročica, ampak elektronsko povezano stikalo za izbiranje prestav, se pravi naprej in gremo. Pa takole lepo v tišini in v udobju.
Evo, v drugem delu predstavitve se pa zdaj vozim še s tako malo bolj nabrito, kakor slište, je tukaj spredaj 1,2 litrski mlinček in pa GS Line paket opreme, za katerega so značilne tele rdeče linije, pa rdeči dodatki na platiščih, a tudi v notranjosti bomo pol pogledali, je nekaj teh rdečih dodatkov. Na zadnjem delu pa seveda najbolj izrazita razlika tale ima dva nastavka izpušne cevi, una električna pa čist nobenga. Pa seveda tudi vsi emblemi in napisi tele Moke GS Line so v črni barvi. Pa takole, ko se malo sonce skrije, je tale sredinska linija, ki je takole na pokrovu fejst obočena ven, še malo bolj izrazita. Pa, ko bo Primož gledal tale klip, bo rekel, da sem zmešan, ampak a ni tole tako, ko je ena huda referenčna točka, ko perete avto, pa vidite, kje do sredine greste, pa se pol prestavite na drugo stran. Se vem, zmešan sem, ampak ni mi pomoči. No, tukaj pa vidimo še v notranjosti GS Line paketa, rdeče obrobe okrog multimedijskega sistema, pa tukaj pri zračnikih in pa seveda tudi na sedežih. Pa še ena stvar je tukaj, ko sem zelo vesel, da so jo prenesli iz ta stare Moke v novo, to je pa sedalni položaj. Zelo visok se sedi, zelo pregledno je vse skupaj, pa tudi sam se stop in vstop je zelo udoben, tako da tukaj pa velike pohvale Oplu. Zdaj, o samih voznih lastnostih nove Moke ne bom preveč dolgovezil zato, ker sem z njo naredil še premalo kilometrov, da bi dal popolno mnenje ven, ampak takole na prvo žogo avto se res lepo pele, je udoben, tale GS Line je pa še malo bolj športno nastavljen, tako da se tudi po ovinkih znajde malo boljš kot tista prejšnja. To bo to za danes, takole jaz zaključujem današnjo predstavitev nove Opel Moke, jaz se že veselim, da je dobiva na daljši test, da je še malo bolj podrobno spoznava in tudi predstavlja vam. To je to, če še niste subscribali, kliknite v rdeč gumb, pa se vidimo v naslednjem.